NEK je gradbeno dovoljenje za skladišče pridobil letos spomladi po zapletenem upravnem postopku, ki je vključeval presojo vplivov na okolje in tudi čezmejno presojo. Za celoten projekt suhega skladiščenja izrabljenega goriva so izbrali ameriško podjetje Holtec, s katerim zelo dobro sodelujejo. We've been through the engineering phase. We've started part of the construction. We've done the part in the fuel handling building and we've upgraded the crane in the fuel handling building and now we're on to the dry building, the dry store building, so the main part of construction. Partner Holteca pri izgradnji je Krški Kostak. Gre za ta čas njihov najzahtevnejši projekt, podarja njegov vodja Goraz Švelc. V Sloveniji je uvedba tehnologije suhega skladiščenja izrabljenega jedrskega goriva novost. Naložba poteka skladno s časovnico. Trenutno montirajo jekleno skeletno ogrodje. Začelo se je v letu 2018, ko je Holtec pridobil pogodbo. Smo začeli pogajanja z raznoraznimi ponudbami. Pokazali smo se kot en izmed najugodnejših ponudnikov, tudi sposobni smo bili to narediti. V NEK-u sicer izrabljeno jedrsko gorivo skladiščejo v 11 metrov globokem bazenu z vodo, v katerem so izrabljeni gorivni elementi iz 40-letnega obratovanja nuklearke. Z izvedbo te velike naložbe bodo prešli od aktivnih rešitev k pasivnim, saj za zagotavljanje hlajenja ni potreben dodatni sistem, energent ali naprava. Pogodbeni rok izgradnje objekta je 15 mesecev. V začetku leta 2023 začnejo polnjenje goriva. Po morebitni vpliv novega objekta na okolje izvajalci odgovarjajo, da bo zelo majhen. The radiation impact, we've designed the building so that the dose at the fence is almost zero. It's very very low. And there will be some temperature effect. But it is really very small. Le nekaj stopinj toplejši bo namreč zrak na izhodu iz zgradbe, dodaja Kart.